Σαρματιάς με στρέσσερ. Τρελότητα να ψυχιατρή. Βάινικ. Doživljam kar drastične pretrese, strese, bom rekel, trenutno, zaradi tega, ker se ukvarjam s toliko energetskimi napadi v zelo kratkem času in kar naporno, no. Zna biti naporno in toliko interesov, pa toliko dela, bi rekel, ki ga znam opraviti. Če sem na prostem, nekje v miru, nekje v, bi rekel, dostojnih okoliščinah, meni primernih, sem zmožen pomagati nadaleč mnogo ljudem in te mikroflori in fauni tu na tej zemlji, ker energetsko je to zelo, bi rekel, nasičeno z negativnim energijem, kradejo kije, jih vlečejo v vesolje skozi svoja telesa, ker dobesedno parazitirajo naš planet, cel, drevesa, rastline, vsako bilko posebej. Mnoga semena so okužena tudi z, kar se tiče marihuane, lahko rečem tudi 200 implantanti lahko, ki so pojedli to seme in rastejo skupaj s semenom, ta energetska oblika in vleče v vesolje enormne količine energije, ki bi mogla ostati tu na zemlji. Torej, poberajo veliko več vode, kot si mislimo, zato je ta voda tudi čezdalje večji problem, ampak vodo se dobi nazaj lahko tudi, smo že najli načine, kako jo dobimo nazaj. V bistvu, zaradi kraja energiji se, sam vsak bi rekel, en smetiščar postaneš, ki je najdeš iz zbitih, zelo težko zbitih trekov zmajev, ki prenašajo teleporte krvi in so agresivni in jih imajo določena posamezni, bom rekel, kar ljudje pod nadzorom, največkrat s pomočjo nekih uši energetskih, jih manipulirajo in vozijo sem in tja in naročajo, kaj naj vibrirajo, kaj se naj dogaja. Tako, treba je vedeti, da to ni čisto enostavno, te zmajčki so prej bili na silo, mogli iz telesa spraviti to blato, se je delalo iz krvi, ker so imeli v svoje žleze v telesu napelane cevi eterične, po katerih je kri pretekla direktno od človeka, kadar se mu ga je malo za analizo, tako da smo kontrolirali inpute in outpute določenih stvari, k outpute predvsem, no. Ko iglo so implantanti, so energijske forme, ki so zmožne jeti na injekcijo, v injekcijo in potegnet, ko je ta zabodena, potegnet veliko več krvi, kakor jo gre na samo vzorčenje ali pa analizo. Pa še tam ta kri, tudi če gre analizo, ni varna, ker so ljudje po mojem stališču in videnju in razumevanju vsega tega tako blazni, da to tudi probavajo, posebej na psihiatrijah, kradejo dušo, da lahko manipulirajo s človekom naprej, če je ta pristal v določeni smeri, struji, lahko je to politično, levo, desno, mafija, karkoli, bi rekel, nekateri se spomnajo res svoje vse sekte in vse te nadlegovanja, ki pridejo tu, poštejo so zelo moteča za človeka, ki
zna čistiti to, ta planet v bistvu, te rastline. Naredil sem poizkuse doma z konopljo, avtomatiki, na vrtu. Zgledali tako, avtomatik je zrastel tam do pol metra, delal sem terapijo na njemu. Gre se za pogovorno, pač energetsko vibriranje z rastlino, z okolico, substratom. Zalival sem to z bakterijem, ki sem jih naredil sem tako, da sem naredil kompostni čaj in deževnik od rakce in guano in vse to in zaolit dodal zemlji. Te kompostne čaje sem tudi foliarno uporabljal, špricanje po listih in zalivanje. Potem se je zgodil, da je na terapiji, pač, ker to je zdravilo zame in to tretiram tako, kot da mi je najbolj sveto, recimo, ne, ker to želim izključno za sebe izvajati in imeti zdaj, ne, v tem primeru bi prosil, da prisluhnete zdaj. Po enim tretmaju je po, ko sem šel dol po treh dneh, ko je bil spet čas za zalivanje, sem najdel od spodaj, v znožju avtomatika, take bele pajčolane, v katerih so bili zapredeni noter, izgledali točno tako list, ki je bil, in črtice na listu, najdel sem par tudi tako zvitih samo, in sem pogledal in noter so tako zvita bila po dva taka alienčka, čisto bela, okostnjački, kot okostnjaki so, ki se lahko, ki se pogovarjajo z njim. Saj meni je to šlo, kaj dela tu, kaj počne, koliko energije to krade. To je kraja energije med planeti, med ekosistemi. Zato ni dobro, da smo priključeni na vse to. Najdel sem med temi, ta dva sta bila recimo iste sorte, najdel sem jih tudi v te peni noter, ki se naredi od spodi na rastlini, ko se izločijo z tretmajem ven, ker enostavno morajo pobegniti, jaz jih prisilim, da pobegnejo z rastline ven. In se manifestira tako kot tak bel pajčolan, ki točno na žilah, kjer se pretaka sok, sladkor, od fotosinteze, ne? Točno na žilah pridejo te bele nitkice ven, tako da se točno vidi, da je pregnan eno alijensko stvor v list in na to se more ven odstraniti iz njega. Lahko ga tudi zamrznem, da ga imam pač pod nadzorom, da ti ne škoduje, ker zadeva vibrira. Očitno ima tudi v taki majhni obliki kar precejšno moč, ki je bila meni zaznavna. Ne? Tako da, ja, raziskujem. Rad bi še raziskoval, samo zaradi tega, ker sem se počutil nekoliko po 24 letih nekoliko se mi je zdel predolg z žaklom na glavi, pa je to prebujanje postalo tako. Najprej sem začel pred 13-14 leti z rekijem, pa z bioergonomijo, pa z nad angeli zdravit. Zdaj delam na dušnem svetu, čez mene grejo duše. Jaz sem njihov kanal in zelo, zelo rade me uporabljajo in me imajo tudi zelo rade, zelo me rade koristijo, čisti deli duš, vegom, neomedrževani ali duše, ki nimajo teles, ki so samo po sebi čiste in ali pa jih očistim prej, ker so tudi dušni implantanti, ki jih je treba zaznati in so filtri, ki jih ne znam narediti, da se te dušne implantante odstrani. Tako da
skušam delovati po najboljši možni vibraciji svojega telesa, 100% najboljša možna vibracija z mojega telesa, v vsakem trenutku mojega življenja, tu na zemlji, in želim ostati tu pričvrščen, prizemljen, hočem biti tu. To mi je velika prednost, ker tu je za mene nekaj najlepšega. To je tudi, občudujem ta svet zaradi tega, ker se ga gledal z drugimi očmi kot ljudje. Jaz sem imel prej sam fiziko in sem gledal naravo in vse to, kar tukaj je, ne toliko kot pa stvari, ki so jih gledali drugi, verjetno svoje črno-bele filmčke in te zadeve. Ne. Nekoliko sem lepo povezan z naravo, ne, in ta mi čudežno pomaga. Pa, naprimer, nič hudega ni spiti ta kompostni čaj, če ga narediš iz deževnikov, dodaš malo kokosovega sladkorja, zrak na pumpici za akvarij, za razpršilko, 48 ur to priklopiš, da deluje, nekje na hladnem primernem prostoru, da ni prevroč, enkrat vroč, enkrat mrzlo, da bo neka enakomerna temperatura. To sem po pomoti iz šlaufa potegnil, ko sem prejšnji dan zalival pač rastline s tem, in mi šlauf ni potegnil in sem požaril to. V bistvu nisem imel namena, ampak to je nekaj tako čudovitega, kar se mi je zgodilo s tem, to me je prav zadelo, bi rekel, v drobje, zaradi tega, ker ta mikroflora v mojem telesu se je popolnoma spremenila. Prej vem, da je z mene zmeram bolj lilo vse skupaj ven, kot neka driska, bolj redko. Zdaj pa to prišlo do neke normalizacije in nekih kompaktnih iztrebkov, dejansko se vidi razlika, no, tako da poročam, da če ima kdo take probleme, da ima preredko oziroma pretrdo ali kakorkoli, nič hudega popiti malo kompostnega čaja iz deževnikov, da si uravnaš svojo... Iz deževnikovih direkcev. Ej, stari. Ne iz deževnikov. Iz deževnikovih direkcev, ja. Iz deževnikovih direkcev. Minerali pa, ne? Ja, to, kar deževnik predela, sem jaz sam dodal sladkor in deževnico sicer, zaradi tega, ker to je bil narejen za nanivo, pa sem pa nesreč to skonzumiral in takrat se zelo dobro počutim. Bakterije, bakteriološko se mi je telo zelo spremenilo, bolje. V bistvu tudi včasih nečistoča pomaga. Delal sem že tudi posebne rituale, ki bomo kaj drugega, da je malo skratiti. Tega lahko daš gor.